Finale. Z mariborsko udeležbo petič zapored. Gostitelj zaključnega dvoboja je ostal Koper, ki je finaliste pričakal obsijan soncem, obarvan pa vijolično. Z vseh strani so se že od zgodnih popodanskih ur proti Bonifiki valili avtobusi, kombi, osebni avti. V boju za novo pokalno trofejo je branilce naslova spodbujalo skoraj 1500 navijačev. Vidimo, da mariborski navijači res izjemno spremljajo nas, našo ekipo, tudi dobro, nekaj je bilo tudi seveda primorske, iz primorske, ampak v veliki večini so bili naši mariborski štajerski navijači, kateri izkazujejo spoštovanje do naše ekipe, do kluba. Pred igro članskega finala z mladinskim dvobojem Koper-Maribor so odločile 11 metrovke. V rednem delu je bilo 2-2, za vijoličaste upe je obakrat zadel Dino Hotić, a sta Črnigoj in Andrejašič uspela izenačiti. Pri izvajanju udarcev z bele točke pa so bili na to zbranejši mladi domači nogometaši. Osrednji del pokalnih zaključkov pa je bil seveda na vrsti ob koncu večernega programa ob prijetni kulisi na tribunah. Med uvodnim preizkušanjem moči najprej udarec v okvir goriškega gola po hitri akciji s sodelovanjem Filipoviča, Cvijanoviča in Pajča, ki je vrnil žogo za Cvijanoviča, njegov udarec pa v vratarja Kordaza. Ob naslednjem poskusu je v podaji Vilerja v sredino Modolo odbil kot, potem pa najobetavnejša situacija v prvem polčasu za Goričane. Rajčević je z uspešnim posedovanjem odbil žogo, Handanović jo je ujel, nepričakovano pa žvižg sodnika in še manj pričakovana odločitev in direkten prosti strel v kazenskem prostoru. Vlogo izvajalca je po kratki podaji prevzel Lapadula, v gneči nog pred golovo črto se je žoga odbila v vratnico, a je bila nevarnost pravočasno odpravljena. Umestna nepozdivost je tekmecem ponudila trenutek drugega upanja. Po dolgi podaji je žoga preletela vratarja Handanovića, a je stekel za njo in jo uspel odbiti pred podo v kot. Ob taktičnem boju do premora pa zadnji poskus na drugi strani, ko je Tavares desne podal v kazenski prostor, žoga je prišla do Cvijanovića, ki si je priboril položaj za udarec, a se mu je v blok vrgel vetrih in po prvih 45 minutah je ostalo nič. Odločilo je drugih 45 minut. Za otvorite aktivnosti v nadaljevanju tekme poskus Cvijanovića z 20 metrov, ki ga je ustavil Kordas. Tudi naslednja grožnja v isto smer. Milec je šel po desni strani, podal sredino proti Tavaresu, ki je takoj skušal preusmeriti žogo proti golu, a se mu ni išlo. Bilo je obdobje podjetnejše igre državnih prvakov, ki pa niso našli žogi poti v mrežo. Med gnečo v kazenskem prostoru je Filipović nastreljal obrambni blok. V protinapadu pa sta se dolgo časa bojevala za žogo Lapadula in Viler. Lapadula je uspel priti do udarca z leve strani, a je z uspešnim posedovanjem Handanović ustavil njegove namene ob sodelovanju z Mertljem. Bližal se je razplet, kazalo je, da bo prvi gol tudi odločil o zmagovalcu in tako se je zgodilo. Mariborska obetavna situacija se ni razpletla po željah, po predložku Vilerja Pajić ni zadel. Potem pa veselje na drugi strani. V igro je vstopil Pinokio in postal mož odločitve. Goričani so izpeljali protinapad, ni bil označen offside, igra se je nadaljevala, Pinokio pa je utekel prazen prostor in ob soočenju s Handanovićem žogo poslal v mrežo. Za 1-0 in za prvi korak primorske zasedbe z italijanskimi legionarji proti tretji pokalni zmagi. S takojšnjim odzivom je šel v želji po izenačenju igrišče tudi Mendy, ki po poškodbi ni mogel dlje pomagati soigralcem. Toda dolga posebna sezona, prežeta z zgodovinskimi mejniki in izžeta s 56 odigranimi tekmami, se ni končala še z eno lovoriko. Goričani so dosegli še drugi gol, po dolgi podaji in po dvoboju z Arkusom je do žoge in do novega soočenja z vratarjem spet prišel Pinokio, ter še enkrat spravil žogo na želeno mesto. Za preobrat ni bilo več časa. Ob zadnjem poskusu na tekmi je Viler zadel prečko in na zmagovalni odr so po pokal stopili nogometaši Gorice. Ja, ni šlo vsega. Ne. Želeli smo so, ampak Gorica imela danes ubijalski instinkti, ki mi nismo imeli. Zabili so v ključen trenutku tekme in pač ti v taki tekmi so ne, da bo trda tisti, ki bo dal prvi gol, bo zmagal. Ne. To je škoda zaradi tega zgubljenega finala, ampak ko bomo jutri se zbudili, ko bomo pogledali sezono, moramo reči, moramo biti vse zadovoljni. Za nami je odlična sezona, ampak finala se zmaguje, se ne igrajo in tokrat moramo biti razočarani. Dvojne krone ne bo, ni pa razlogov za povešene glav. Toliko je bilo lepih trenutkov v preteklih mesecih, da bomo ob zaključku sezone skupaj pripravili še eno tradicionalno druženje vseh generacij vijoličastih. V nedeljo na Južni ploščadi od 12 naprej.